invite it. Most in Ukraina povezuje s polotokom Krim, rek prelivač Ongar je bil po navedbah tamkajšnjih proruskih oblasti poškodovan v ukrajinskem raketnem napadu. Ruska vojska pa je po navedbah moskovskih oblasti dopoldne sestrelila brezpilotni letalnik, ki se je približeval prestolnici. V ruskih nočnih napadih z zrtitami droni na Ukrajino se bila po poročanju tamkajšnjih oblasti v regiji Harkov ubita dva človeka. Tam je bil poškodovan tudi center za transfuzijo krvi, v katerem je nato zagorelo. Gasilci so požar malo pogasili. V Španiji se dva tedna po parlamentarnih volitvah nadaljujejo pogovori glede morebitnih koalicij, vendar do zdaj ni uspešna še nobena od strani. Potem ko so prešteli še glasovi iz tujine, kaže, da je katalonska independentistična stranka skupaj za Katalonijo še pomembnejši jeziček na tehnici.